Ja, finančna sredstva so tle velik problem, pa najbolj so samo ruski, bodi si kot podobnih športnih in tako. Ampak majski meri si pomagamo z ženarinami in spadinami teh naših športnikov. Pomaga nam seveda naše zamejsko športno društvo, ki je financirano tudi od Matice za Slovenije. Žal je ta pomoč zaenkrat zelo dobrodošla, ampak tako, no, ni to ena velika pomoč, da bi pomagali na domani. Drugače pa so to sponzorje. Mogoče je prilika, da povem, da se je zdaj z to pacem meje, kot ga je klicali z Evropo, širjenjem Evrope, lahko obrnili in smo se nekako tudi obrnili do slovenskih naših podjetij in skušali tam dobiti določena finančna sredstva, ampak zaenkrat je še to tako nekako v zarodkih in od tega zaenkrat leta še nismo nič dobili. Upam, da bo nadaljevanje bloku, ker je naša prva ekipa potuje nekako po celi te Furlanije in bi mogoče z reklamo, ki jo bi v deželji ustvarila, pomagala mogoče. Kaj bi še rekel, ne vem, mogoče se bi zahvalil vsem našim sponzorjem, ki do zdaj stojijo ob strani, še vedno nam vidijo pomoč kljub krizi in kritičnem zdaj časovnem obdobju in res zaenkrat še en resen pomoč. Hvala iz tega.